Mojster fotografije Dragiša Modrinjak, nekdanji fotoreporter Večera, ki je nekoč želel postati mehanik ali urar. Svoja dela razstavlja tudi v galeriji Ajda v Mariboru. In kot lahko vidite, ne, če pogledate gor, to je ena mojih zanimivih reporterskih slik. To je zadnji posnetek Majstrovih borcev skupinski. No, in to sem potem jaz obdelal računalniško in jo dal delati na platno in zdaj pač poskušam vsaj nekaj materialnih stroškov dobiti nazaj. Ne? No, in tam je pa tudi ena taka slika, to je pa kmečka domačija na Ptujskem polju, ker je bila posneta v črno-belem, ne? In sem potem jaz pač računalniško po svoje obdelal. Mojster Modrinjak leta 1966 v časniku Večer objavi prvi fotostrip na slovenskem. Ko ste začeli z delom v časopisni hiši Večer, ste se zaznali tudi z reportažno fotografijo. Vaše izkušnje iz tistega obdobja? Ja, res je, da ko sem prišel na Večer, sem imel skoraj, da bi rekli, tremo, ne? Ker način dela je bil čisto drugačen, ne? Ker v tistem času sploh recimo smo celo slike bledili, zato ker je klišeji, ki so, potrebovali bolj kontrastne slike. Tako da smo vedno delali bolj kontrastne slike, da je klišej lepše izpadel. Že to je bila ena dodatna fotografska težnja, ki, oziroma stvar, ki jo jaz prej nisem poznal. To potem, dobro, prvo leto sem bil bolj kot laborant, ne, ampak sem se takoj vključil, ker so videli, da imam smisel za delo na terenu in za, no, in sem se takoj potem vključeval in smo takoj začeli, sem tudi začel delati kot fotoreporter na Večeru. Moram reči, to je recimo Večerova arhiva. Namreč, jaz sem na licitaciji kupoval, na vseh licitacijah, sem skoraj vedno celo plačo pustil, ko je bila licitacija, in sem pokupil praktično, ne čisto vse, ampak hočem reči, modele, ki so me zanimale, sem na licitaciji kupoval. Tako recimo, imam tu lepo zbirko od Hazelblada, ko vidite, ne, Hazelblad, ki je Večerova, ne, in kompletno za objektivi in tako da imam razvojno pot od praktično začetka, razen prvega aparata, imam skoraj vse modele, s katerimi smo slikali na Večeru. Če bi se morali odločiti le za eno svojo fotografijo, katera vam je najljubša? Ja, težko je reči, vedno je zadnja najljubša, ne? Trenutno zdaj delam samo na teh fotografikah, ko rečem, neko delam na platno, to mi je izziv. No, kot najboljša fotografija je pa borba z blatom moja, ki je bila, ne vem, na kolikih razstavah po svetu, celem svetu in tudi, ne vem, je dobila, ne vem, neki 20 nagrad recimo. Druga je pa bila, kot najuspešnejša je pa bil slika Zmagovalec, ker dva letita v 100 metrov sta letela in sta na ciljni črti, ki sta bila slikana. To sta bile dve take izraziti dobre. In tretja, ki je bila zelo uspešna, je pa tukaj omahnil očka. To pa sem dobil eno punčko, ko je pred zidom, ker so streljali talce, polagala svečko. In ta slika je bila tudi politično gledana v tistem času, je bila zelo uspešna. Mojster nam je pokazal tudi s prvim mestom nagrajeno reportažo. Kako pa se uresničuje vaša ideja o fotografskem muzeju? Moram reči zelo uspešno. Ker gospod župan Kangler mi je šel zelo na roko in je omogočil in po dogovoru z njim bom ene dve, tri leta pomagal muzeju vzpostaviti nek zgodovinski razvoj fotografije. Ta muzej bi mogoče preko fotokluba, ki smo ga morali ustanoviti, to je klub ljubiteljev fotografije 1903 smo ga imenovali zato, ker je v tistem letu bil ustanovljen prvi klub ljubiteljev fotografije v Mariboru. In mislim, da bo z županovo podporo
bo ta muzej tam med marcem in majem že odprt.